Lekcija 1. Vpliv na okolje. Zemlja je tako lepa in jo moramo zaščititi. Absolutno. Ne sme se nalagati brez upoštevanja narave. Da, pomembno je uravnotežiti razvoj ob ohranjanju našega okolja. Ne bi se mogel več strinjati. Moramo rasti na način, ki zmanjšuje škodo. Poleg tega bi si morali prizadevati, da ne bi posekli čim manj dreves. Točno. Drevesa igrajo ključno vlogo v našem ekosistemu. Ste že kdaj sodelovali pri kakšnih okoljskih pobudah? Da, pridružil sem se dogodkom za sajenje dreves. Koristno je prispevati. To se sliši čudovito. Nekaj podobnega bi morali organizirati skupaj. Lekcija 2. Jezik in kultura. Večina ljudi v Ebecu govori francosko, kar je fascinantno. Da, to je edinstvena mešanica tamkajšnjih kultur. Všeč mi je, kako jezik oblikuje identiteto in skupnost. Absolutno. Zanimivo je videti, kako jezik vpliva na vsakdanje življenje. Ste že kdaj poskusili učiti francoščino? Imam. Učenje novega jezika je zahtevno, a tudi koristno. Strinjam se. Odpira toliko priložnosti za povezavo. Da, in izboljša potovalno izkušnjo pri obisku francosko govorečih krajev. Vsekakor. Razumevanje jezika lahko privede do globljih kulturnih spoznanj. Lekcija 3. Reševanje problemov. Zdi se, da smo poskusili vse, vendar še vedno ne deluje. Vem, frustrirajoče je, če rešitve ne prinašajo rezultatov. Ali lahko še kaj storimo, da bi stvari spremenili? Mogoče bi morali skupaj razmisliti o nekaj svežih idejah. To je odlična ideja. Včasih lahko pomaga drugačna perspektiva. Točno. Naštejmo vse možne možnosti, ki jih nismo raziskali. Dobro razmišljanje. Morda bomo naleteli na rešitev, ki je nismo razmišljali. Prepričan sem, da lahko najdemo način, kako to delovati. Da, timsko delo pogosto vodi do prebojev. Lekcija 4. Nostalgija šolskih plesov. Verjetno se trenutno spominjajo svojega prvega šolskega plesa. Zanima me, ali bom nekega dne dovolj odrasla, da bom imel svoj nepozaben ples. To je sladka misel. Šolski plesi so tak obred prehoda. Resnično so. Je vznemirljivo in hkrati vznemirljivo. Se spomnite, kaj ste nosili na prvem plesu? Ja, nosila sem svetlo modro obleko. Zdelo se je tako posebno. To je čudovito. Lepo je imeti te spomine, na katere se lahko ozremo. Absolutno. Gre za izkušnjo in zabavo s prijatelji. Komaj čakam, da vidim, kako bodo prihodnji plesi še bolj razburljivi. Lekcija 5. Motivacija za vadbo. Danes sem našel nekaj luštnih gamal za vadbo, tako barvite in udobne. To se sliši odlično. Elegantna vadbena oprema vas lahko resnično motivira za vadbo. Točno.
Ko se počutim dobro v tem, kar nosim, je večja verjetnost, da bom vadila. Popolnoma se strinjam. Dodaja dodatno povečanje samozavesti med vadbo. Ste v zadnjem času našli kakšna najljubša oblačila za vadbo? Ja, dobila sem ustrezen komplet, ki mi je zelo všeč. To je super! Ujemajoči se kompleti lahko počutite sestavljeni. Absolutno. Poleg tega jih je zabavno nositi med preizkušanjem novih ruten. Nosimo nove obleke za naslednjo vadbo skupaj. Lekcija 6. Izkušnja pristanka. Ko smo se približali pristanku, se je vse zdelo tako gladko. Da, Taše in Tanja sta sijala, ko sta gledala pogled. Navdušenje ob prihodu na novo mesto je vedno neverjetno. Absolutno. Kot da se vznemirjenje nove pustolovščine šele začenja. Rad gledam, kako se pokrajine spreminjajo, ko se spuščamo. Tudi jaz. Zaradi tega cenite lepoto sveta od zgoraj. Ste videli, kako navdušeni so bili vsi med pristankom? Da, to je nalezljivo. V kabini lahko čutite energijo. Komaj čakam, da skupaj raziščem novo destinacijo. Lekcija 7. Barve narave. Ste vedeli, da je kri rdeča? To je tako živa barva. Ja, včasih je nebo rdeče ponoči ali zjutraj. Točno. Ti sončni zahodi in sončni vzhodi so lahko dihjemajoči. Resnično so. Neverjetno je, kako lahko narava ustvari tako osupljive vizuale. Rad gledam, kako se barve spreminjajo, ko sonce zahaja. Tudi jaz. To je kot lepa slika, ki se odvija pred vami. Ste že kdaj poskušali ujeti te trenutke na fotografijah? Da, pogosto fotografiram v zlati uri. Osvetlitev je popolna. To je odlična ideja. Resnično povečuje lepoto prizora. Lekcija 8. Tehnike spomina. Bral sem o tem, kako psihologi preučujejo, kako se ljudje spominjajo številk. To se sliši zanimivo. Kaj ste se naučili? Pogosto uporabljajo tehnike, kot je rezanje, da si pomagajo zapomniti zaporedja. Da, razčlenitev v manjše skupine olajša spomin. Točno! Zanimivo se mi zdi, kako naši možgani delujejo z informacijami. To je. Imate kakšne druge spominske trike, ki jih uporabljate? Včasih ustvarjam zgodbe ali asociacije, da si stvari bolje zapomnim. To je pametno. Rad uporabljam mnemoniko za težke koncepte. Ti so resnično koristni. Neverjetno je, kako ustvarjalni smo lahko s spominom. Lekcija 9. Načrti večerje. To bom preveril. Kaj pa hrana? Bi morali zvečer kuhati ali jesti zunaj? To je dobro vprašanje. Prehranjevanje zunaj je lahko zabavno, lahko pa je tudi kuhanje lepo. Res je. Kuhanje doma nam omogoča eksperimentiranje z novimi recepti. Da, poleg tega je lahko bolj zdrav in cenovno ugodnejši. Točno.
Včasih pa je lepo uživati v obroku, ki ga pripravi nekdo drug. Strinjam se. Kaj se vam zdi, da bi jedli nocoj? Mogoče bi lahko naredili mešalo ali poskusili nov recept za testenine. To se sliši okusno, ampak tudi jaz sem razpoložen za suši. Suši je odličen. Če kuhamo, bi lahko poskusili narediti svoje zvitke. Lekcija 10. Dan nabiranja sadja. To je bil popoln dan za odhod na plažo. To se sliši čudovito. Kaj ste počeli, preden ste se odpravili na plažo? Odpeljal sem se na lastno kmetijo, kjer lahko ljudje sami nabirajo sadje. To se sliši kot zelo zabavno. Kakšno sadje ste nabrali? Pobrala sem jagode in borovnice, bile so tako sveže. Džem. Nič ni boljšega od svežega sadja naravnost s kmetije. Strinjam se. To je odličen način za uživanje tudi na prostem. Ste uživali v pokrajini, ko ste bili tam? Absolutno. Polja so bila tako lepa in živahna. Lekcija 11. Pustolovščina ulične hrane. Ne pozabite poskusiti ulične hrane, ko ste tam. Absolutno. Slišal sem, da je ulična hrana v tem mestu neverjetna. Da, pogosto je to najboljši način za doživetje lokalne kulture. Všeč mi je, kako ulični prodajalci ponujajo edinstvene jedi, ki jih drugje ne najdete. Točno! Poleg tega je običajno cenovno ugodnejši od restavracij. To je bonus. Katero vrsto ulične hrane ste najbolj navdušeni, da poskusite? Resnično se veselim degustacije pristnih tacos. Ti zvenijo okusno. Rad bi poskusila tudi nekaj lokalnih sladic. Da, privoščiti si sladkarije je vedno dobra ideja. Lekcija 12. Ponudbe letov. Živjo! Imate kakšen nasvet za iskanje najboljših letalskih ponudb? Ja, absolutno. Prilagodljivost datumov potovanja vam lahko zelo pomaga. To je odličen nasvet. Opazila sem, da se cene lahko precej razlikujejo. Točno. Včasih je letenje sredi tedna cenejše kot ob vikendih. To bom imel v mislih. Kaj pa rezervacija vnaprej? Rezervacija nekaj mesecev vnaprej lahko pogosto zagotovi boljše cene. To je smiselno. Slišal sem tudi, da pomaga način brez beleženja zgodovine. Da, preprečuje spletnim mestom sledenje vašim iskanjem in dvigovanje cen. To bom zagotovo poskusil naslednjič. Kakšne druge skrivnosti? Lekcija 13. Varnost javnega prevoza. Ko uporabljate javni prevoz, bodite pozorni na svoje stvari. To je ključnega pomena. Na prenatrpanih mestih se je enostavno motiti. Točno! Če držite torbo blizu, lahko preprečite krajo. Da, vedno se trudim, da se zavedam tudi svoje okolice. To je pametno. Pomembno je zaupati svojim instinktom. Vsekakor. Ste že kdaj imeli negativne izkušnje med potovanjem?
Na srečo ne. Vedno sem bil previden in pripravljen. To je super. Ostajanje pozorno pomeni veliko razliko. Delimo več nasvetov za varnost potovanja med seboj. Lekcija 14. Začetek pogovora. To je kul. Od kod ste prvotno? Prvotno sem iz Kanade. To je tako lepa dežela. To je zanimivo. Vedno sem si želela obiskati Kanado. Morali bi. Pokrajine in mesta so dih jemajoče. Katero je tvoje najljubše mesto tam? Obožujem Vancouver. Ima osupljivo kombinacijo gora in oceana. To se sliši neverjetno. Slišal sem, da je tudi tamkajšnja scena s hrano fantastična. Res je. Obstaja toliko različnih možnosti, med katerimi lahko izbirate. To bi rad nekega dne doživel iz prve roke. Lekcija 15. Proračunska potovanja. Prizadevajmo si za nekaj cenovno dostopnega, a udobnega v okviru našega proračuna. To se sliši razumno. Možnosti je veliko, če načrtujemo vnaprej. Točno! Dobre ponudbe lahko najdemo, če naredimo nekaj raziskav. Da, pomembno je, da dajemo prednost našim potrebam brez prekomerne porabe. Ste našli kakšno spletno stran, ki pomaga pri proračunskih potovanjih? Imam. Obstaja kar nekaj, ki primerjajo cene nastanitev. To je koristno. Preučila bom te možnosti za naše potovanje. Odlično. Lahko naredimo seznam možnih nastanitev. Da, zabavno bo imeti prijetno, a cenovno ugodno potovanje. Lekcija 16. Shakespirovi pogledi. Ste vedeli, da so Shakespearove drame sčasoma izboljšali kritiki? To je fascinantno. Prikazuje, kako se umetnost razvija s povratnimi informacijami. Točno! Celotna igra potrebuje visoke in nizke točke za ravnotežje. Da, ti trenutki napetosti in olajšanja ohranjajo občinstvo angažirano. Tudi poezija igra pomembno vlogo v njegovih delih, kaj ne? Absolutno. Način, kako uporablja jezik, je preprosto čaroben. Všeč mi je, kako se njegovo pisanje povezuje s toliko temami, ki so še danes pomembne. Tudi jaz. Neverjetno je, kako njegova spoznanja odmevajo skozi stoletja. Načrtujmo, da bomo kdaj skupaj prebrali eno od njegovih iger. Lekcija 17. Italijanska kuhinja. Res se ukvarjam z italijansko kuhinjo, predvsem testeninami. Oh, to se sliši okusno. Katera je vaša najljubša jed iz testenin? Obožujem špagete carbonare, kremna omaka je preprosto neustavljiva. To je klasika. Uživam v dobrih testeninah pesto s svežo baziliko. Pesto je fantastičen. Ste že kdaj poskusili narediti svoje? Ja, imam. Presenetljivo je enostaven in ima veliko boljši okus svež. Strinjam se. Izdelava iz nič dodajedi osebni pridih. Poleg tega lahko okuse prilagodite svojim željam.
Točno! Skupaj kuhanje bi lahko bilo zabaven način za deljenje naših najljubših receptov. Lekcija 18. Sladka popuščanje. Za njihovo soljeno karamelo je treba umreti. Ne boste razočarani. Resnično. Slišal sem odlične stvari o njihovih sladicah. Da, ravnovesje sladkega in slanega je ravno popolno. To se sliši neverjetno. Obožujem sladice, ki imajo edinstven zavoj. Vsekakor bi morali poskusiti. To je moja najljubša sladica na jedilniku. Jaz bom. Ali ga postrežejo s čim posebnim? Da, ponavadi ima zajemalko vaniljevega sladoleda na vrhu. To se sliši nebeško. Komaj čakam, da se prepustim tej poslastici. Pojdimo kdaj skupaj in uživajmo. Lekcija 19. Samopostrežni zajtrk. Dobro jutro! Ste že poskusili samopostrežni zajtrk v tem hotelu? Dobro jutro. Še ne, ampak slišal sem, da je precej dobro. Res je! Imajo široko paleto možnosti, med katerimi lahko izbirate. To se sliši odlično. Kaj služijo? Vse od svežega sadja do peciva in omlet po naročilu. Vav, všeč mi je, ko hoteli ponujajo dober izbor zajtrka. Da, to je popoln način, da začnete dan z energijo. Vsekakor moram preveriti, preden gremo ven. Priporočam, da pridete tja zgodaj, da premagate množico. Lekcija 20. Družinski čas na plaži. Včeraj sem srečala svojo hčerko na plaži. Bil je tako lep dan. To se sliši čudovito. Ste imeli lepo mesto za sprostitev? Da, na pesku je imela mehkorožnato odejo, ki je bila popolna. Kako očarljivo. Gotovo se je zdelo super preživeti čas skupaj ob vodi. Res je uspelo. Zgradili smo peščene gradove in zbirali školjke. To se sliši tako zabavno. Ali je uživala? Absolutno. Obožuje plažo in igranje v valovih. Lahko si predstavljam. Nekaj čarobnega je v tem, da ste na plaži. Da, to je odličen način za ustvarjanje trajnih spominov z družino. Lekcija 21. Spremljanje družbenih medijev. To pojasnjuje, zakaj imajo tako veliko sledilcev in podporo. Točno. Zanimiva vsebina resnično privlači več ljudi. Da, in doslednost pri objavljanju pomaga ohranjati njihovo občinstvo angažirano. Strinjam se. Pomembno je vzpostaviti povezavo s sledilci. Ali spremljate vplivneže, ki vas navdihujejo? Da, sledim nekaterim, ki se osredotočajo na pozitivnost in samo izboljšanje. To je super. Pozitivna sporočila lahko resnično dvignejo ljudi. Absolutno. Lepo je videti podporne skupnosti na spletu. Morali bi razpravljati o tem, kako pozitivno razvijati lastne platforme. Lekcija 22. Vrednost prijateljstva. V življenju morate skrbno izbrati prijatelje. Popolnoma se strinjam.
Dober prijatelj je vreden več kot vsa bogastva. Točno. Kakovostna prijateljstva obogatijo naše življenje na toliko načinov. Da, nudijo podporo in veselje v težkih časih. Ste se kdaj morali distancirati od strupenih prijateljstev? Ja, imam. Ni lahko. Včasih pa je potrebno za vaše dobro počutje. To je res. Obkrožanje s pozitivnimi ljudmi je ključnega pomena. Absolutno. Dobri prijatelji vas dvignejo in navdihujejo, da ste boljši. Vedno cenimo in negujemo svoja prijateljstva. Lekcija 23. Družbena vprašanja. Strinjal sem se, da je ključnega pomena, da družba prizna družbena vprašanja in se bori proti njim. Absolutno. Njihovo ignoriranje le ohranja težave. Da, zavedanje je prvi korak k spremembi. Pomembno je, da se vsi vključijo in naredijo svoj del. Točno. Skupna prizadevanja lahko privedejo do znatnih izboljšav. Ste sodelovali pri kakšnih skupnostnih pobudah? Da, pridružil sem se lokalnim čiščenjem in kampanjam ozaveščanja. To je fantastično. Rad bi se vam pridružil pri prihodnjih pobudah. Bodite pozorni na prihajajoče dogodke skupaj. Lekcija 24. Zasebnost na družbenih omrežjih. Na družbenih omrežjih so vprašanja zasebnosti v teh dneh postala vroča tema. Da, gre za to, koliko osebnih podatkov se deli na spletu. Točno. Mnogi se ne zavedajo tveganj, ki so s tem povezani. To je res. Bistveno je, da se izobražujemo o nastavitvah zasebnosti. Ste sprejeli ukrepe za zaščito vaših podatkov na spletu? Da, nastavitve sem prilagodil tako, da omejim, kaj lahko vidijo drugi. To je pametna poteza. Vsi bi morali biti pozorni na svojo zasebnost. Absolutno. Naša odgovornost je, da varujemo svoje podatke. Delimo nasvete o ohranjanju zasebnosti na družbenih omrežjih. Lekcija 25. Izboljšave okusa. Odlična izbira. Ne pozabite dodati nekaj sojine omake in sezamovega olja za okus. To se sliši okusno. Te sestavine resnično izboljšajo jed. Da, okusom dodajo globino in bogastvo. Všeč mi je, kako lahko nekaj preprostih dodatkov naredi veliko razliko. Točno! Kuhanje je namenjeno eksperimentiranju z okusi. Ste že pred kratkim preizkusili kakšen nov recept? Da, prejšnji teden sem naredila mešalo, ki se je izkazalo neverjetno. To se sliši čudovito. Rad bi slišal vse o tem. Recept bom delil z vami. Skuhajmo kdaj skupaj. Lekcija 26. Naravna čudeža. Glavne znamenitosti so gejziri in vroči vrelci. To se sliši fascinantno. Pojavljajo se na zelo vulkanskem območju pred milijonom let. Da! Neverjetno je razmišljati o geološki zgodovini, ki stoji za njimi. Rad bi jih videl osebno. Naravna lepota mora biti osupljiva.
Absolutno. Barve in para ustvarjajo čarobno vzdušje. Ste že kdaj obiskali katerokoli geotermalno območje? Ja, eno sem obiskal lani poleti in bilo je dihjemajoče. Lahko si samo predstavljam. Načrtujmo potovanje, da bi si jih skupaj ogledali. To bi bilo neverjetno. Raziskovanje čudežev narave je vedno velika pustolovščina. Lekcija 27. Srečanje z dinozavri. Sprehajal sem se po gozdu, ko sem nenadoma videl, da je koža živali začela teči. To se sliši zanimivo. Zakaj je teklo? Kmalu sem spoznal, da se je nad vrhovi dreves pojavil velikanski dinozaver. Vav, to je moralo biti tako grozljivo kot vznemirljivo. Bilo je nadrealistično. Nisem mogel verjeti svojim očem. Zdelo se mi je kot prizor iz filma. Vam je uspelo posneti sliko? Žal sem bil preveč omamljen, da bi vzel telefon. Lahko si predstavljam. Te trenutke je težko obdelati. Točno. Samo ostala sem tam, popolnoma presenečena nad pogledom. Lekcija 28. Zabava v Sandküsel. Gradnja peskovnih gradov je zelo zabavna, se vam ne zdi? Ja, res je, vendar jih ne smete graditi preblizu vode. Točno. Valovi jih lahko v kratkem sperejo. Spomnim se, da sem enkrat zgradil ogromen grad in prišla je plima in ga uničila. To je tveganje, ki ga prevzamemo. Ampak to je del zabave, kaj ne? Zagotovo. Gledanje valov je očarljivo, tudi če uničijo naše trdo delo. Ste že kdaj razmišljali, da bi namesto tega naredili skulpturo iz peska? Da, to bi lahko bil ustvarjalni preobrat pri gradnji peščenega gradu. To bi morali poskusiti naslednjič, ko gremo na plažo. Lekcija 29. Organske izbire. Ker sem prešel na ekološke možnosti, kupujem tudi ekološke gospodinjske izdelke. To je super. Slišal sem, da so ekološki izdelki boljši tako za zdravje kot za okolje. Absolutno. Bolje se počutim, če vem, kaj uporabljam v svojem domu. Da, pomembno je zmanjšati izpostavljenost škodljivim kemikalijam. Imate kakšne najljubše ekološke blagovne znamke, ki jih priporočate? Zelo mi je všeč nekaj blagovnih znamk, ki se osredotočajo na trajnost in kakovost. Rad bi slišal o njih. Vedno iščem dobra priporočila. Seveda, seznam lahko delim z vami kasneje. Popolno! Odlično je podpirati blagovne znamke, ki so usklajene z našimi vrednotami. Lekcija 30. Razprava o finančnem načrtovanju. Ne pozabite razpravljati o predvidenem finančnem donosu v naših načrtih. To je ključnega pomena. Razumevanje financ bo vodilo naše odločitve. Točno! Zagotoviti moramo, da bo projekt dolgoročno trajnosten. Ste že sestavili kakšne ocene? Da, začel sem pripravljati proračun in potencialne vire dohodka. To je odličen začetek. Preglejmo ga skupaj, da izboljšamo naše številke. Absolutno.
Sodelovanje nam lahko pomaga pokrivati vse podlage. Želim se prepričati, da smo na isti strani, da gremo naprej. Zagotovo, jasni finančni cilji nas bodo osredotočili. Lekcija 31. Skrbi za zdravstveno varstvo. Država se je zaradi zaprtja bolnišnic zmanjšala v kritično stanje. Ja, zaskrbljujoče je. Zmanjšanje zdravstvenega osebja je močno vplivalo na zdravstveno varstvo. Točno! Številne skupnosti se borijo za dostop do bistvenih storitev. Srčno je videti, kako vpliva na življenje ljudi. Nujno se moramo zavzemati za boljšo zdravstveno politiko. Absolutno. Naši glasovi lahko vplivajo na ozaveščanje. Ste sodelovali v kakšnih pobudah za obravnavo tega vprašanja? Da, sodeloval sem v lokalni kampanji za podporo financiranju zdravstvenega varstva. To je pohvalno. Vsak trud šteje pri ustvarjanju sprememb. Lekcija 32. Pravno zastopanje. V večini angleško govorečih držav imajo obtoženi posamezniki pravico, da jih zastopa odvetnik. To je bistveni del zagotavljanja poštenega sojenja. Absolutno. Pravno zastopanje pomaga zaščititi njihove pravice. To je ključnega pomena za ohranjanje pravičnosti v pravnem sistemu. Ste že kdaj razmišljali o tem, kako to vpliva na obtoženca? Da, brez ustreznega zastopanja morda ne bodo dobili poštenega rezultata. Točno! Ključnega pomena je imeti usposobljene strokovnjake, ki jih zagovarjajo. Občudujem tiste, ki se zaradi tega odločijo postati odvetniki. Tudi jaz. Imajo pomembno vlogo pri spoštovanju zakona. Lekcija 33. Misli o vojni. Vojna, gospodje, pogledam vas in pomislim na steve nove besede. Na katere besede se sklicujete? Pogosto je govoril o vplivu vojne na človeštvo in mir. To je močna perspektiva. Vojna prizadene vse vpletene. Točno! Pomembno je, da se spomnimo človeških stroškov konfliktov. Da, in razumevanje zgodovine nam lahko pomaga preprečiti prihodnje vojne. Ste prebrali katero od njegovih del? Da, njegova spoznanja se mi zdijo globoka in spodbujajoča razmišljanje. Razpravljajmo se še o nekaterih njegovih idejah. Danes so neverjetno pomembne. Lekcija 34. Spomin na mak. Makovi so rdeči cvetovi, ki imajo velik pomen. Ja, spominjajo me na moje stare starše in njihove zgodbe. Simbolizirajo spomin, zlasti za tiste, ki so služili v vojni. Točno! Ganljivo je videti, kako lahko rože predstavljajo tako globoka čustva. Ste se kdaj udeležili spominske slovesnosti? Ja, imam. To je lep način, kako spoštovati njihove žrtve. To je čudovito. Pomembno je, da njihovi spomini ostanejo živi. Strinjam se. Naj postane tradicija, da se jih skupaj spomnimo. Da, to je pomemben način povezovanja z našo zgodovino.
Lekcija 35. Jasne meje. Vzpostavitev jasnih meja s kolegi je bistvenega pomena, se vam ne zdi? Absolutno. Pomaga ustvariti spoštljivo in produktivno delovno okolje. Da meje ščitijo naš osebni prostor in ravnovesje med poklicnim in zasebnim življenjem. Točno. Pomembno je, da učinkovito sporočate svoje potrebe in omejitve. In zmanjšuje nesporazume in morebitne konflikte med člani ekipe. Da, ko vsi poznajo svoje vloge, spodbuja sodelovanje. Mislim, da gradi tudi zaupanje znotraj ekipe. Vsekakor. Zaupanje vodi k boljši komunikaciji in timskemu delu. To je ključni dejavnik pri ustvarjanju zdrave kulture na delovnem mestu.